Zdaj v bistvu menim, da na vseh področjih bi življenja bi naj bili ljudje aktivni, da prepustimo svojo srečo, način življenja, delovanja kar nekomu drugemu je pravzaprav neumnost, saj ljudje smo opravilno sposobni, znamo razmišljati, poznamo svoje občutke, čustva, delovanje in zase najbolje vemo, kaj je za nas dobro. Zato menim, da na vseh področjih bi se ljudje lahko vprašali, ali je to zame dobro, ali je to dobro za mojo družino in na kak način pravzaprav bi bilo pa dobro za mojo družino. In to je tista aktivacija, ne samo politična. Politika je pač en od načinov, orodja, kako lahko pridemo, da dosegamo cilje. So še pa druge možnosti. Se pa da potem v gibanju potem povezati to, da se vam ali priključijo ali dajo predloge ali kakorkoli? Ja, seveda, gibanje je pravzaprav odprto, možnost sodelovanja, priključevanja, tako da, tako kot je rekel Gaber, vabljeni k aktivnosti.